Super Trip Tandem Family je odličen rekreativni pripomoček za celo družino. Na njeno res veliko površino lahko naložite celotno družino, več otrok, odraslo osebo in otroke ali dve odrasli osebi in enega otroka. Na njem lahko po vodi brez težav zapeljete tudi psa. Velika površina deske pomeni tudi stabilnost in prostor za namestitev tovora v primeru izleta na daljše razdalje. Super Trip Tandem ima kar dva zračna ventila in dve tlačilki, zato se bosta oba potnika lahko ogrela pred svojo raziskovalno avanturo.